Mislim, zdi, da sem prelaufala maraton. Vidim Pero, da me res zelo presenetila, sploh z izkušnjo s podganami. Tale zadnja stvar, se pravi karaoke in vse to, kar ste mi pripravila, je bil pa sploh v bistvu že oteženo delo, glede na to, da sem morala brati z ekrana in slediti bendu.